Seveda, ena želja je bila, da se nekaj prireditev naredi, ampak druga, bolj pomembno pa to, da imamo toliko neporočenih parov, ki živijo skupaj in ja, meni je nekako želja, da bi bili ljudje poročeni in neko, čutili neko drugačno odgovornost. To je enkrat bližno na neki otvoritvi, da sem jih pobaral, zakaj ne bi naredili eno pravo kmečko ohce, da bi se poročili. In na to mojo pobudo so se potem odločili in te priprave pa kar trajajo 2-3 mesece, tako da je tisti dogovor dokončno zdaj, da smo prišli do tega. Vsi domačini iz 4 vasi, in seveda v mestu tudi živijo že kar nekaj let skupaj, imajo otroke. Upam, da jih bo ta zakon pred matičarjem in pred cerkvi seveda še ojačal njihovo skupno življenje. Ja, pod pokoriteljstvom občine nekako razmišljamo, da bi to nadaljevali, seveda, če bo seveda interesne pri naših krajanih oziroma občanih. Ne, to je pa za ožje krog ljudi, okrog 200 svatov, v pristavi seveda do jutranjih ur.